Če se priznamo ali pa ne, nagrade nam veliko pomenijo in kar trije zlati petelini za eno skladbo je zagotovo velik uspeh. Kako si ti ta velik uspeh doživel? Trije petelini za eno skladbo. Ja, zelo sem bil vesel, da so jo tako vsi poslušalci, seveda najbolj pa čebelari, tako lepo sprejeli, ker se tudi sem sam zadovoljen, da je lepo ratala. Lojze, to, da si eden najboljših dolenjskih vinogradnikov, se že dolgo ve, pa tudi malo guljeno vprašanje je, kakšna je letina, lanska, kakšna je bila? Vsako leto je boljša. No, vidiš, to je ta pravi odgovor. Tako. Ne pa povej, ko je Trgatu, ali kaj zaigraš z tistim, ki ti pridejo pomagati na Trgatu? Ja, čisto normalno je, da pričakujejo, da bo na konc kaj veselega. Tako, no, vesel tako. Sem, da sem bil lahko enkrat tudi zraven, ko si takole zaigral, kot bova zdaj le videla. Na zdravje! Ok. In živeli! Na zdravje! Lojze, na velikih prireditvah si nastopil s svojim ansamblom. Včasih si se pustil tudi malo prepričati, da si kdaj nastopil v kakšnem skeču, ne? Kar bomo tudi zdaj le videli. Morda je to posledica tvojega mladostnega nastopanja v vaškem gledališču. Nastopil si v igri Divji lovec pa Finčgarjeva veriga. Kako je bilo z Divjim lovcem? Tam si igral mladega fanta. A se spomniš? Ja, tam sem me določil, da sem igral to glavno vlogo, Divji lovec Janez, ne. In, no, moja soigralka je bila pa Jožica, igralsko ime je pa Majda, ne. Aha. No, seveda, to je bilo kar prijetno, ne, igrati. In v igri je bil tudi en vaški Tonček, ki je imel vlogo, da je vedno, ker divjega lovca so žandari lovili. Ta Tonček je imel pa vlogo, da je vedno sporočal, če je videl, da grejo žandari, ki se je bal, da naj jo bojo dobili. No, in je precupihal, pa rekel se kar za rokav prleko, je bil igralsko sposoben, ne, pa je ihtel. Jejhata, Janez pa Majda, jejhata, Janez pa Majda, žandari gredo. No, in ko so to otroc nas poslušali pa gledali, ko smo se ta besedila učili, ne, jim je bilo najbolj všeč to. Jejhata, Janez pa Majda, jejhata, Janez pa Majda. Pa bi pa en malo bolj predrzno, je pa rekel, jahata, Janez pa Majda, ne. In? Kako si ti odreagiral? Ampak to ni bilo nič tako. Mladi smo bili, ne. Tako. No, ampak je pa bilo, Majdi je bilo kar narodno, ki je to slišala. Tudi meni malo, ne, pravzaprav. Ampak dobro, ne, to, mladi smo bili. Tako je. No, zdaj le bo pa videla, kako je bilo, ko Lojze Slak ni prišel na igranje. Lojze, v življenju si mrsikaj ušpičil. To, da si se odločil skočiti z aviona s padalom. Kako je prišlo do tega? Ja, malo smo se poznali že s temi padalci in smo se enkrat tukaj le malo obliže do dobre volje in tako je prišlo do tega pogovora, da je v Miren Peč občinski praznik, pa so rekli, mi smo se ponudili, da bomo naredili en šov v padalskem Miren Peč, pa niso nas sprejeli. Sem rekel, kako to, da ne?
Sem rekel, bom jaz to uredil. Sem rekel, če ne bo drugač, bom pa jaz skočil. A res? Ja. Ja. Kar sem rekel, sem rekel. In prišlo je do tega, da sem skočil. Da res. In tam ste potem tudi igrali, kar pomeni, da bi celo kaj igranje odpadlo. Ne? Ja, seveda. Samo to seveda. Me še zanima. A je vaša vedla za to? Leta 1970 pa je prišla vaša prva velika dvomesečna turneja po Združenih državah Amerike in Kanadi. To so bili pa res ta pravi spomini. Ne? Kako se spominjaš teh dveh mesecev? Ja, res je. To je bilo res posebno doživetje. Lahko bi rekel tako za nas, kot za te izseljence, ne? Ki sem takrat pravzaprav lahko videl, kaj jim pomeni. Slovenska domača glasba, ne? No, in seveda tako pa tak sprejemi pa vse to, to kratka posebno doživeti. Skratka, bilo je naporno in prelepo hkrati. Tako, ne? Tako. A ste veliko prepevali po teh klubih pa tako naprej? A si tudi recimo moral komu pokazati, kako se button box špila? Tudi, ja, kar računa, mi smo imeli blizu 50 koncertov, to se pravi, malj manj kot vsak dan koncert, ne, v Ameriki in Kanadi. Ne. Čez se plameni, čez zlatimi žarki vrhove sleti. Sedu se mala kučica skriva, kot da polini so pari že spi. Skali strmini, pojejo klini, resko kladivo zveni. Prinesli ste nam nekaj najlepšega spominu, ki smo jih odnesli iz lepe Jugoslavije, Slovenije, pred 50-60 leti in prinesli ste ti spominja nazaj med nos. Hvala lepo vam, poslanci slovenske kulture. Ansambel Lojzeta Slaka s Fanti iz Praprotna je tudi, lahko rečemo, edini sestav, ki je nastopil v Nashvillu, kjer odmeva v dvorani samo glasba s kitaro, country. No potem pa se spomnim, ko ste prišli v Cleveland, tam je bilo pa veselo pri Starletu, kjer ste se srečali trije kralji polk. Ameriški kralj polke, Frank Janković, kanadski Walter Ostanek in pa slovenski kralj polke, Lojze Slak. A se spomniš, kako je bila tista vaja pred temle nastopom, ki ga bomo videli? Ja, to je bilo, ko smo prišli nazaj v Cleveland, iz Nashvilla, so tam naredili tako kot en sprejem, ko smo prišli nazaj. To je za njih bil tudi ta uspeh, da smo mi prišli v Nashvilli s takom sestavom. Ne? In so hoteli šov. Ja, in so hoteli narediti en tak sprejem. Ne? In tam smo se potem dobili Frank Janković, ne? Walter Ostanek, pa jaz, ko sem... In to so rekli, trije kralji. No, ja, pa malo vadit ste pa morali, ne? Ja, seveda, ne, smo rekli, da zdaj moramo pa malo probati, če ćemo kaj zašpilati. Okay. In ni bilo drugega prostora, kot nekje v kuhin, nekje smo pa probali, sam malo probati, probali pa smo šli.